spoštovani. Začenjamo prenos tradicionalnega in letos tudi jubilejnega 35. recitala Prešernove poezije Združenja dramskih umetnikov Slovenije. Vsakoletni recital smo na programu Ars običajno prenašali z ljubljanskega Prešernovega trga, tokrat pa so se igralke in igralci zaradi epidemioloških ukrepov s trgov slovenskih mest preselili v radijski studio. K taki odločitvi je prispevalo dolgoletno sodelovanje tretjega programa Radija Slovenija in Združenja dramskih umetnikov Slovenije. A moč Prešernove pesmi bo slišati tudi v mestnih središčih Ljubljane, Maribora, Kopra, Nove Gorice in Celja. Zato pozdrav vsem meščankam in meščanom, ki nas bodo spremljali v slovenskih mestih. Spremljate pa lahko tudi neposredni video prenos na Arsovih straneh na Facebooku. Recital se bo v studiu 26 Radija Slovenija in v studiu Radija Maribor začel Zdravljico v interpretaciji dramske igralke Saše Mihelčič, članice ljubljanske drame. France Prešeren je pesem napisal leta 1844, ko se je v avstrijskem cesarstvu počasi bližal konec predmarčne dobe. Tako je naš veliki pesnik v marsičem preroško napovedal prihodnost. 8. februar, Prešernov dan, na odrih Radija Slovenija. Prijatli, odrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, v potrtih prsih up budi. Komunar pred veselo zdravljico bratje čmo zapet. Bog našo nam deželo, Bog živi ves slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. V sovražnike z oblakov rodu naj našga treši grom. Prost, ko je bil očakal, naprej naj bo Slovencev dom. Naj zdrobe njih roke si spone, ki jih še teže. Edinost, sreča, sprava, k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo. De oblast in z njo čast, ko pred spet naša boste last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice, ni take je mladenke, ko naše je krvi dekle. Naj si nov zarod nov iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša, vi naš up. Ljubezni domačije noben naj vam ne usmrti strup, ker zdaj vas, kakor nas, jo srčno branit kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočakat dan, ko koder sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Ko rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Nazadnje še prijatli, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi. V jaškem dvoru vrh vzdiguje svoj v oblake. V senci pri kamniti mizi zbor sedi gospode žlahtne, ker Turjačan spet gostuje Rozamundine snubače. Rozamunda, roža deklic, čast dežele je domače. Nje pogledi svetle strele z neba jasnega poslane, daleč krog junakov srcam užigajo skeleče rane. Dokaj jo baronov snubi, troje iz dežele Laške, troje iz dežele Nemške, troje z Štajerske in Kranske in ozraven ostrovrhar, ki so boji mu igrače.
Lep junak srce bi vnel je gospodične zlo košate, ki ukaže mu, da prosi od očeta jo in žlahte. Njemu oča nje napravi imenitno gostovanje. Rozamundo mu obljubi, reče mu pripeljat svate v treh nedeljah, da nevesto z hiše spremijo domače. Tja gospodi se približa pevec razglašene slave. Prošen strune ubere, poje dela vitezov junaške in dekletoči nebeške, srca od njih ognja užgane. Ko premolkne, ga popraša teta Rozamunde Zale, da bi jo čez vse pohvalil, reče mu besede take. Ti povej nam, ki obhodiš bližne in odaljne kraje, kje bi neki dekle raslo lepše od neveste naše? Bog jo živi, gospodično. Bog ji hčere daj enake, tak cveteče, tak sloveče. Bog ji sine daj junake. Pod cesarjem zdaj najlepši cvet turjaška roža rase. Sestra Bašetova v Bosni, sonce vse lepote zdanje, po vsem svetu razglašena, ako slave glas ne laže, sama bi utegnila biti lepša od neveste vaše. Ni nevesti všeč, kar reče, malo odgovori dopade. Lica spremeni rdeče, nejevolja jo prevzame, ostrovrharja pogleda, reče mu iz jeze nagle. Slišim, da so Bosnjaki v sužnost gnali kristijane. Res junakom je sramota, da jih še obklada jarem. Meč opaši ostrovrhar, hlapce zberi in tovarše. Bašetovo izpelite, sestro, ako kaj veljate. Radi dali bodo Turki zanjo naše vam rojake. Brez otrok moj zakon bodi, brez veselja leta stare, ako šla bom prej k poroki, ako prej moža objamem, ko pripelješ Bosnjanko v grad Turjaški, da verjamem, da je take res svetlobe turško sonce, kakor slave. Ženin z njo obljubljen svoje zbere ostrovrhar hlapce, po prijatelje bližne pošle in si oster meč opaše, ročno jezdi nad Turčine, spolnit voljo svoje drage. Ne globoka reka Kolpa, ne vzdrže ga turške straže, meč krvavi v močni desni, pred seboj drvi Bosnjake, Bašetovi grad razdene, reši iz sužnosti rojake, z njimi Bašetovo lepo sestro vitez sabo vzame. Črno oko, svetlolično, rasti in podobe rajske. Vseh lepot bila je sonce, ki so tisti čas sijale. Bolj ko lepa Rozamunda, lepša Lejla mu dopade. V grad Turjaški je ne pelje, na svoj grad domujo vzame. Cvet junakov ostrovrharji srce nedolžno gane. Vero zapusti Mahoma, turške šege in navade. Ko bila se naučila vseh resnic je vere prave, jo je krstil. Potlej njiju je poročil grajski pater. Rozamunda grede v klošter. Čast ljubljanskih nun postane. Stoji Moravski trg Lesce. Več lepih deklic v njem cvete, med njimi judovsko dekle. Kristjane v cerkev hodijo, po trgi se sprehajajo, po ljubih se ozirajo. Rodu Abrahamovga hči pa dan na dan doma sedi. Le malo kdaj gre med ljudi. Prišel je spet sobotni dan, ki ne spoštuje ga kristjan, od vernih judov praznovan. Ker tempelj njih daleč stoji, za poldan spet doma sedi. Popoldan tako govori. Oce, meni slabo je, pustite, ljubi oča me, da v divnjak grem sprehajat se. Tam lepe rožice cveto, vesele tičice pojo, se plašne srnice pa so. Ko v grajski divnjak je prišla, judovska lepa deklica, mladenča najde kršenga. Za bele jo roke prijel, na srce stisnil, jo objel, je govoriti tak začel.
da ljubiti moram vse ljudi, tak vera moja me uči. Al ljubiš me, judovska hči? Otegne bele mu roke, v oči ji stopijo solze, odreče mu besede te. A kravno mene ljubit smeš, jaz dobro vem, ti dobro veš, da v zakon vzeti me ne smeš. In šla je žalost na domu, tožila milemu Bogu, da ni nje vere, nje rodu. Al večkrat je nazaj prišla, nje vera trde nje si je bila, ljubezni nje ni ustavila. Pozdravljeni, dragi poslušalke in poslušalci. Za uvod v današnji recital smo slišali zdravljico interpretinje Saše Mihelčič. Pesem o prevzetni turjaški Rozemundi je povedal Aleš Valič. V romanci o judovskem dekletu, v kateri se je Prešeren že leta 1845 izrekel za sprejemanje mešanih zakonov, saj ljubezen ne pozna verskih in narodnostnih predsodkov, je nastopil Matic Valič. V dveh duetih pa bosta zdaj odzvanjali pesmi Od železne ceste in Povodni mož. Nastopili bodo Minca Lorenci, Vladimir Vlaškalič, Barbara Vidovič in Rok Konavar. Bliža se železna cesta. Nje se ljubca veselim. Iz Ljubljane v druga mesta, kakor ptiček poletim. A ki je blizu tiste ceste, moraš vzeti me, ljubček moj. Da pogledat tuja mesta, bom peljala se s teboj. Sam se po železni cesti vozil bom od nas do nas. Drugo ljubco vsake mesti imel bom za kratek čas. Ceste tebi ne zapiram, ne na Dunaj, v Gradec, v Trst. Ti pa mene pusti izmiram, pet mam boljših na vsak prst. Ve kranjice, ste košate, so prijazne štajerke, Trst dekleta ma bogate, Dunaj zal oblečene. Smo poštene, me kranjice, vsak sleparček ni za nas. Me pa hočemo biti ženice, ljubce ne za kratek čas. Ve si pa želte možičke, ki ne stopijo zojnice, zmerom uprežene osličke, dolgočasne revčeke. Tebe slapa krotkim ticam vleče, buzakljunski kos. Veter dal boš dvajseticam, pricapljal nazaj boš bos. Jaz popeljem se tja v Brno, snubit judnje krščene. Bom priženil z ženo črno, peneze v namernike. Jaz pa iz domačih starcev si moža zvolila bom. Imel bo ko peska dnarcev, mene varval bo in dom. Žene jaz ne bom zapiral, bal ne bom se za njo nič. Nje obresti bom pobiral, živel brez skrbi, ko ptič. Jaz pa hlače bom nosila, gospodar bom čez mošnjo. Bom vabila na kosila, kogar meni bolju bo. Varji, celi dan bo godel, vso noč kašljal stari mož. Bo te še od hiše spodil, ak mu stregla prav ne boš. Judnja je ko satan zvita. Kadar boš z njo zavozlan, privoščila skoporita, komaj ti bo sok neslan. Torej, bodi meni zvesta, se te ljubim le samo. Kje je še železna cesta, koj mi v zakon, daj roko. Tebi jaz ne bom nezvesta, ljubček, ti si tiček zrel. Ko železna pride cesta, varji, da ne boš mi ušel. Po nji peljal te ženico bom na Dunaj, v Gradec, v Trst, zvesto kazati jim kranjico. Ak ne bo na poti krst. Ak kaj tacga se napravi, boš počakal, ljubček moj. Vselej mož najmanj zapravi, ak ženico ma s seboj. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, ali lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, ob času nje cvetja dekleta ne žene. Ko najbolj izvest je danica svetla, najlepša iz deklic je Urška bila. Mnogtere device, mnogtere ženice oko je na skrivnem solze prelivalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo.
a ljubih, bilo je njih vedno premalo. Kar slišala moških okrog je slovet, skušala jih v mreže, razpete je ujet. Je znala obljubiti, je znala odreči in biti priljudno in biti prevzetna. Mladenče vnemat, biti staršim prijetna. Modri in zvijač je bila vseh umetna. Možake je dolgo vodila za nos, ga staknje na zadnje, ki bil je kos. Na starem so trgu, pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pele. Plesale lepote z Ljubljane so cele v nedeljo popovdan z mladenči vesele. Bila je kraljica, njih Urška Brhka. Plesati ni dolgo nje volja bila. Jih dokaj oprosi, ali vsak mu odreče. Prešerna se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje. Že sonce zahaja, se mrak približuje. Že sedem odbila je ura in čez, ko jela ronace je Urška na ples. Al ker se ozira, plesavca si zbira, zagleda pri mizi rumen junaka. Enacga pod soncem mu ni korenjaka, želi si plesati z njim deklica vsaka. Omrežit ga Uršika lepa želi, zaljubljeno v njega obrača oči. To videt, mladenič se Urški približa. Al hotla bi z mano plesati, ji pravi. Kjer Donava bistri pridruži se Savi, od tvoje lepote zaslišal sem Davi. Že Urši kazala pred tabo sem zdaj, že Urši kazala pripravljen na raj. To reče in se ji globoko prikloni. Sladko mu nasmeja se Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala, da čakala tebe sem res je ni šala. Zato le hitro mi roko podaj, lej, sonce zahaja, je njuje že raj. Podal ji mladenič prelepi je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela, bila bi brez trupla okrog se vrtela, ne vidi se, kdaj da pod noga udar, plesala sta, kot bi jo nosil vihar. To videti drugi so vsi ostrmeli. Od čudeža gocam roke so zastale, ker niso trobente glasova več dale, mladenča noge so trdno zaceptale. Ne maram, zavpije, za gosli, za bas, strun drugih, ko plešam zapoje, naj glas. So brž pridrvili se črni oblaki, zasliši na nebu se strašno gromenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šumenje. Pričjočim, po koncu so ostali lasje. O, Urši kazala, zdaj tebi gorje. Ne boj se, ti, Uršika, le hitro mi stopi. Ne boj se, ji reče. Ne boj se gromenja. Ne boj se potokov ti mojih šumenja. Ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja. Le urno obrni pete. Le urno, ker pozno je že. Ah, majhno postojva, preljubi plesavec, da jaz se oddahnem, da noga počije. Ni blizu do bele Turčije, kjer v Donavo Sava se bistra izlije, valovi šumeči te Urška žele. Le urno obrni pete. To reče, hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila. Na bregu Ljubljance se trikrat zavila, plesaje v valove šumeče planila. Vrtinec so videli čovnari dereč, ali Uršike videl nobeden ni več. Bachova svita za violončelo solo v D-molu pa bo pletla glasbeni venec ves recital. Izvajalec je violončelist Gregor Fele. Thank you.
Recital Prešernove poezije nadaljujemo z gloso in pesmijo Pevcu. Nastopila bosta dramska igralca Polona Vetrih in Niko Goršič. Pridružili pa se jima bodo tudi Vesna Pernarčič, Blaž Šef in Darja Rajhman s pesmimi Apel in čevljar, Na jasnem nebi mila luna sveti in je od veselega časa teklo leto. Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kranjec moj mu osle kaže. Pevcu vedno sreča laže. On živi, umrje, brez denarja. Le začniva pri Homeri. Prosil reva dni je stare. Mraz so vidjel Pontu Tare. Drugih pevcev zgodbe beri nam spričuje Alighieri. Kako sreča pevce udarja nam spričuje ta pisarja Luzijade, Don Kihota, kakošna Parnasa pota. Slep je, kdor se s petjem ukvarja. Kaj Petrarkov, kaj nam tasov, treba pevcev je prijetnih, slišim od butic neukretnih, prašat zadnjih prednih časov. Komu mar prijetnih glasov pesmi, ki pojo Matjaže, boje krog hrvaške straže, mar, kar pevec pev Ilirje, mar čebelce roj štirje, kranjec moj mu osle kaže. Lani je slepar starino še prodajal, nosil škatle, meril platno, trak na vatle, letos kupi si graščino. Naj gre pevec v daljno kino, še naprej se pot mu kaže, naj si s tinto prste maže, naj ljubezen si obeta, uneti lepega dekleta, pevcu vedno sreča laže. Vendar peti on ne jenja. Grabte denarje v kup gotove, kupovajte si gradove, v njih živite brez trpljenja. Koder se nebo razpenja, grad je pevca brez vratarja, v njem zlatnina čista zarja, srebrnina rosa trave, s tem posestvom brez težave, on živi, umrje brez denarja. Kdo zna noč temno razjasnit, kitare duha od jutra do dneva? Kdo ve kragulje odgnati, ki kljuje srce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisat spomina nekdanje dni, brez zup prihodnjih oduzet spred oči, praznoti ubežati, ki zdanje mori. Kako bit hočeš poet in ti pretežko je v prsih nosit ali pekel ali nebo? Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Apel podobo na ogled postavi. Ker bolj resnico ljubi kakor hvalo, zad skrit vse prek posluša, kaj zijalo neumno, kaj umetni od nje pravi. Pred njo skopiti čevljarček se ustavi. Ker ogleduje smolec obovalo, jermenov meni, da ima premalo. Kar on očita, ko je apel popravi. Ko pride drugi dan spet mož kopitni, namest, da bi šel del po svoji poti, ker čevli so pogodi, meč se loti. Zavrne ga obraznik imenitni in tebe z njim, kdor napčen si očitar, rekoč, le čevlje sodi naj kopitar. Na jasnem nebi mila luna sveti. Kjerkoli žarki nje so zasijali, po zimi se snega, ledu kristali, demanti rose bliskajo poleti. Vsi čudeži noči so razodeti.
Stori svetila moč brez te, ki pali, da luna jih ko sonce ne razžali, da nenevarna je stvarem na sveti. Ne bojte pesmi se, ki jih prepeva tvoj pevec, ti, tvoj ljubi, tvoja mati in ki jih pev do zadnjega bodneva. Brez te moči, ko lune žarki zlati, se v njih le tvoja cena razodeva. Pred njimi noče let srca bežati. Je od veselega časa teklo leto, kar v Betlehemu angelcev Hozana je oznanila, da je noč končana 2x933. Bil veliki teden je, v soboto sveto, ko vabi molit Božji grob kristjana. Po cerkvah tvojih hodil sem, Ljubljana. V Trnovo tje sem uro šel deseto. Trnovo, kraj nesrečnega imena. Tam meni je bilo gorje rojeno od dveh očesov čistega plamena. Ko je stopila v cerkev razsvetljeno, v srce mi padla iskra ognjena, ki ugasnit se ne da z močjo nobeno. Strune, milo se glasite, milo pesmica žaluj. Srca bolečine skrite, trdosrčni oznanjuj. Kak bledi mi moje lice, kak umira luč oči, kak teko iz njih solzice, ki ljubezen jih rodi. Od želja, kako zdihuje, po njih repeni srce, kak mu je veselje tuje, kak od sreče nič ne ve. Kak seboj me vedno vleče, kodr hodi njen obraz. Kak oblič je nje cveteče, v srcu nosim vsaki čas. In kak ve, ki bi nje hvale rade pele za naprej, ak se ne usmili kmalu, morte vtihnit, vekomej. Te in take ve nosite tožbe strune tja do nje. Ako morte, omečite neusmiljeno srce. Prešernovo pesem Strunam je interpretiral Primož Forte. Ko je Preširen ob koncu predmarčne dobe skladal Zdravljico, je bil prihod novih časov neizogiben. Na Slovenskem je bilo vse bolj živo narodno gibanje, ki je imelo kulturno naravo. Slovenščina se je uveljavljala v šolstvu, postajala je jezik literature in izobražencev. Med ljudmi se je vse bolj utrjevala zavest o skupnem jeziku in enotnem slovenskem narodu nad deželnimi mejami. Pojem Slovenec je postajal vedno bolj domač
In ta duh za narod prelomnega časa je Prešeren zaobjel tudi v Zdravljici, ko je izrazil upor zoper nesvobodo in hkrati v marsičem preroško napovedal prihodnost. Podobno je bilo pred 35 leti, ko so članice in člani Združenja dramskih umetnikov Slovenije pod vodstvom takratnega predsednika Aleša Jana organizirali prvi recital na ljubljanskem Prešernovem trgu. Prireditev se je začela kot protest, delček boja za slovensko kulturno avtonomijo v okviru nekdanje države. To je bil odgovor na namene politikov, da na področju nekdanje skupne države naredijo enotno kulturno ministrstvo in zmanjšajo moč naše slovenske besede in državotvorne drže. V zdajšnjih posebnih in občutljivih časih društvo vodi Boris Mihal. Poslanica ob dnevu kulture. Le svetloba lahko razblini praznino in temo. Zjasni vsakodnevna odtisnjenja negativnih vrednosti tistih, ki nam krojijo čas, v katerem skupaj živimo. Le svetloba omogoča, da so predmeti vidni, da se strahovi razjasnijo in postanejo neznatni. Sijoči valovi utrinkov zvest, ki nam na poti skozi neskončno temino stvarstva omogočajo obstoj, seboj prinašajo občutenja sreče, notranjega miru in ljubezni. Energijo, ki biva in se krepi v naši zmožnosti doživljanja lepega in plemenitega. Prav ta napaja človekovo umetnost in osmišlja vsako v dobro usmerjeno ustvarjalnost. Vse, kar v lastnem in skupnem bivanju smo in ustvarimo, odzvanja navzven. Smo skupnost, ki si lasti zemljo, ki jo naseljuje, si podreja so ljudi in živa bitja, s katerimi na njej sobiva. So svet lahko doživljamo kot drevo. Drevo, ki mu svojimi ravnanji vse bolj ceframo liste in lomimo veje. Da bi želja in nuja po ozdravljenju tega drevesa lahko rodila žlahtne sadove, se je potrebno posvetiti celoti in njegovim koreninam, preko katerih se hrani. To mu omogoča rast in barvito cvetenje, rojevanje raznovrstnih in najslajših plodov, ga obdaja z mogočnostjo in lepoto. Skupaj usmerjeno vztrajnostjo in upornostjo lahko dosežemo in osvojimo vsak cilj. Naj bo zato svetloba, ki jo danes med nas prinaša pesem, začetek nove prihodnosti. Želim vam lep prazničen dan, naj vaša srca toplo zažarijo. Vsa leta se je recitala udeleževala tudi gledališka, filmska in radijska igralka Štefka Drolc. V spomin njenih kolegov in poslušalcev se je zapisala njena interpretacija Prešernove Nezakonske matere. Tretje leto teče, odkar je ni več med nami. Za današnji jubilejni 35. recital smo v našem radijskem arhivu poiskali njeno Nezakonsko mater. Štefka Drolc. Kaj pa je tebe treba bilo, dete ljubo, dete lepo, meni, mladi deklici, neporočeni materi, oča so kleli, tepli me, mati, nad mano jokali se. Moji se mene sramvali so, tuji za mano kazali so. On, ki je sam bil ljubi moj, on, ki je pravi oča tvoj, šel je po svetu. Bog ve kam,
tebe in mene ga je sram. Kaj pa je tebe treba bilo? Dite, ljubo, dite, lepo. Ali te je treba bilo ali ne, vendar presrčno ljubim te. Meni nebo odprto se zdi, kadar se v tvoje ozrem oči. Kadar prijazno nasmejaš se, kar sem prestala, pozabljeno je. On, ki ptice pod nebom živi, naj ti da srečne, vesele dni. Ali te je treba bilo ali ne, vedno bom srčno ljubila te. Ljubezen je bila, ljubezen še bo, ko tebe in mene na svetu ne bo. V objavi Prešernove gazel tega gesla ni, črtala ga je cenzura. Beseda gazal ali gazel pomeni v arabščini dvorjenje. Gazele bodo recitirali igralci Vesna Kuzmič, Matevž Biber, Irena Mihalič, Nejc Ropret, Mojca Simonič, Neda Rabric in Petja Labovič. Dvorjenje bo slišati iz Ljubljane, Maribora in Nove Gorice. Pesem moja je posoda tvojega imena, mojega srca, Gospoda, tvojega imena. V nebu med slovenske brate sladki glas zanesel, od zahoda do izhoda tvojega imena. Na posodi v zlatih črkah slava se bo brala od naroda do naroda tvojega imena. Z nje svetloba bo gorela še takrat, ko bova unstran Karonovga broda tvojega imena. Bolj ko delije, korine, cintije a laure, bi bilo pozabit škoda tvojega imena. Oči sem večkrat prašal, ali smem ljubiti te. Odgovora ne zvem. Oddaleč gledaš, draga, me prijazno. Prevzetno vihaš nos, ko mimo grem. Ak v tebe so obrnjeni pogledi, utegneš precej svoj obraz očem. Al ak dekleta druga ogledujem, zakriti jeze niti moč ljudem. Tako, ali ljubiš me, ali me sovražiš. Kak bi ti ustregal, siromak, ne vem. Žalostna, komu neznana je resnica, da jo ljubim. V pesmih mojih vedna sama govorica, da jo ljubim. Veže noč, ki britko sliši zdihovati me brez spanja. Veže svetla zarja, dneva porodnica, da jo ljubim. Veže jutro, veže poldne, veže mračni hlad večera, tiho tožbo mojega bledga, velga lica, da jo ljubim. Prebivalšča mojega stenam, mir ni je samoti znano. Tudi nepokoju mesta ni novica, da jo ljubim. Veže roža, ki pri poti, kodr draga hodi rase, veže, ki nad potjo leta ptica, da jo ljubim.
Veži mokri prak nje hiše, vsaki kamen blizu njega in ove, ki mimo vodi me stezica, da jo ljubim. Veže vsaka stvar, kar vedet in kar slišati od mene. In verjeti noče, draga mi devica, da jo ljubim. Draga, vem, kako pri tebi me upravljajo ženice. Pravijo, da v ljubezni moji ni bilo nikdar resnice. Kak si brusijo jezike in ti štejejo na prste pri kafeti, kar jih nisem, kar sem, ljubivih device. Ali poslušaj mojo spoved. Rekla boš, da sem nedolžen, da le sama ti si kriva, a ki v temu kaj krivice. Dokler ne cvete še roža, so v časti pri nas violce, zvončeke, marijetce, druge tudi čislamo cvetlice. Kdor ni slišal nikdar peti sladkih pesmi Filomele, rad poslušal bo strnade, ščinkavce in druge ptice. Ali je močna prvi prostor jo v zbiralščih posaditi, moči prvo čast skazati, ako v njih je ni kraljice? Pred dekleta so imela, ali kar ti cveteš med njimi vseh lepot nobena nima, nam dopasti več pravice. To pomisli. Ne zameri, da kar sonce sem zagledal od oči, so tudi meni se vzdignile temnice. Med otroki si igrala, draga, lani. Čas hiti. Letos že vnimaš srca po Ljubljani. Čas hiti. Kodr hodiš, te mladenči spremljajo z očmi povsod. Satelitov trop nam zvezde kraju znani. Čas hiti. Zdaj je Hanibal, pri kanah premagavec tvoj obraz, naša srca Rim, ostrašen, neustrahvani. Čas hiti. Deklica prevzetna, zmisli, kak je kratek vsaki cvet, da začne se leto starat že v srpani. Čas hiti. Pevca obozega usliši, ki ga ranju tvoj pogled pred, ko starost bo mahal njega rani. Čas hiti. Da Helenina lepota, tolkan mož pred trojo smrt ni pozabljena, le pesem sama brani. Čas hiti. Al bo kal pognalo seme, kdor ga seje, sam ne ve. Kdor sadi drevo, al bo dezredlo veje, sam ne ve. Se pod stropom neba trudi let in dan nomad. Ali pa konec leta bode kaj prireje, sam ne ve. In kupec po svetu hodi, ali pa kaj dobička bo, za blago, kadar gotove denarje šteje, sam ne ve. In vojščak, ki ga trobenta vabi med kanonov grom, kaj plačilo bo vročine, ran in žeje, sam ne ve. Lej, tak pevec teh gazelic, ali jih bereš ti ali ne, ali pri njih srce ledeno se ogreje, sam ne ve. In ali veš, da ti ga vnemaš, ti mu pevski ogen daš, ali se smel bo razodeti vsaj pozneje, sam ne ve. Kdor jih bere, vsak drugače pesmi moje sodi, eden hvali in spet drugi vpije fejte bodi. Ta veli mi poj sonete, oni poj balade, tretji bi bil bolj prijatelj Pindarovi odi. Bo prijeten mora biti temu glas gazelic, oni bo pa rekel, kaj za vodnikom ne hodi. Razuzdanim bodo moje pesmi prenedolžne, ali tercijalke poreko, da jih je vdihnil zlodi. Jaz pa tebi sami, draga, želel sem dopasti, drugih nisem prašal, kaj se jim po glavi blodi. Thank you.
Sledile bodo pesmi Neiztrohnjeno srce, Slovo od mladosti, Zvezdogledam in Bilo je Mojzes tebi naročeno. Nastopili bodo Alenka Tetičkovič, Radoš Bolčina, Aja Kobe in Kristjan Guček. Grob kopljejo, da zadnji mrlič bo vanga djan. Obraz bledga mladenča prikaže se na dan. Kopači ustrmijo, da z ust njih sape ni. Manj ustrašeni pogrebci van upirajo oči. Da je lepo, bi sodil visoko čelo vsak, ak bil bi nekakovi, zapustil ga oblak. Bile lepe bi usta, lep bil obraz bi bled. Ak bil bi nekakovi, preč ne je volje sled. Dalj čas ni trupla gledat, dih prvega zdrobi. Srce samo zauzetim ostane pred očmi. Še bije, še čutiti je ravno tako gorko, kot da bi bilo v prsih še zdravo in živo. Vsi prašajo, kdo zadnji v to jamo djan je bil. Gotovo bil svetnik je, kar ni ves v grobu zgnil. Stav tam je kamen, katerega nihče pred čislav ni. Hitemu mah otrebit, napis tak govori. Da Dobroslav je pevec bil tjakaj pokopan, ki pel v tak milih glasih, je od ljubezni ran. Pel v tak slovečih pesmah čast lepe deklice, prevzetne gospodične, ne mile ljubice. Alko si je zvolila mladenča druzega, iz prst nobena njemu ni pesem več prišla. Pri Bogu ni tolažbe iskal, ne pri ljudeh. Oči kalil mu jok ni, razjasnil lic ne smeh. Vnemar naprej je živel, manj svet kot razuzdan. Umrl je nespovedan in ne v svet olje djan. Vsi pravijo, da njemu svetost ne brani gnit. Vsi pravijo, njegovo srce ne more bit. To pevčevo srce je. Star mož tam govori, ak bi bilo svetnika, bi mir mu dala kri. Svetost ne, pesmi večne mu branijo trohnet, ki jih zaprte v prsih je nosil dokaj let. Mi mu srce odprimo, pod nebom naj leži, da dan današnji prejde, da prva noč mini, da ustane drugo sonce, pripelje beli dan, spet zajtro ga poglejmo, ko mine zor hladan. Hladijo naj ga sapce, naj rosa pade nan, naj sonce, luna, zvezde, kar so mu pevskih sanj pred vdihnile v življenju, prejmejo spet z njega, ak bo ta čas plahnelo, spet zagrebimo ga. Razplatili srce so. Ležalo noč in dan je tam pod jasnim nebom. Ko mine zor hladan, ko ustane drugo sonce, srce tako skopni, ko beli sneg spomladi, da kaj zagrebsti ni. Dni mojih lepši polovica kmalo, mladosti leta, kmalo ste minule. Rodile veste meni cvetja malo, še tega rožce so se kojo sule. Le redko upa sonce je sijalo, viharjev jeze so pogosto rjule, vendar mladost po tvoji temni zari srce britko zdihuje. Bog te obvari. Okusil zgodaj sem tvoj sad spoznanje,
Veselja dokaj strup njegov je umoril, sem zvedel, da vest čisto, dobro dijanje svet zaničvati se je zagovoril. Ljubezen zvesto najti, kratke sanje zbežale ste, ko se je dan zazoril. Modrost, pravičnost, učenost, device brez dolž žalvati, videl sem samice. Sem videl, da svoj čovn posapi sreče, ko mur sovražna je, zaston obrača. Kak veter nje nasproti temu vleče, ko ga ruzibeli vidla je berača. Da le petica da ime sloveče, da človek toliko velja, kar plača. Sem videl čislati le to med nami, kar um slepi z golfijami ležami. Ti videt, grji videti napake, je srcu rane usekalo krvave. Mladosti jasnost, vendar misli take si kmalo iz srca spodi in glave. Gradove svitle zida si v oblake, zelene trate stavi si v puščave, povsod vesele lučice prižigaji up golfivi, k njimi stiski miga. Ne zmisli, da dih prve sapce bode odnesel to, kar misli so stvarile. Pozabi koji nesreč prestanih škode in ran, ki so se komaj zacelile, dokler, da smo brez dna polnili sode z učena v starih letih časov sile. Zato, mladost, po tvoji temni zari srce zdi hvalo bomi. Bog te obvari. Vsi pojte rakam žvižgat, lažnivi pratikari, lažnivi zvezdogledi, vremenavi preroki. Vi, modrijani, hočete v nebeških zvezdah brati, ali sonce bo dobrotno nam dalo srečno leto? Ali bo neba togota vetrov nam šum zbudila, rasula v polje točo, utopila čoln na morji, sad umorila trte? Lažnivi zvezdogledi, vsi pojte rakam žvižgat. Dve sami zvezdi gledal, oči sem svoje ljube. Dve svetli zvezdi gledal sem, v njih neumni slepec vesele bral si dneve in sončno, brez oblakov sem bral ljubezni srečo. Solze so meni izrasle in kas in src ta zrasla. Samota ino mojega miruje smrt mi zrasla. Dve sami ste zmotile, dve sami zapeljale, mi zvezdi umno glavo, in celega neba hočete vi zvezde zmodrovati. Lažnivi pratikari, lažnivi zvezdogledi, vremena vsi preroki, le pojte rakam žvižgat. Bilo je Mojzes tebi naročeno peljati v Kanan krdelo Juda. Ak srečna pride, pride ura huda, zamišljen si v to opravilo eno. Oddeleč ugledaš zemljo zaželeno, povrnjena veselja je zamuda in plačane so pota polne truda, srce otrpne ti razveseljeno. Pet ljubeznivost tvojo in lepoto je moj poklic in samo opravilo, dokler me v groba poneso temnoto. Ak gledat smem obličje tvoje milo, za žalostnih noči in dni samoto, mi dano je obilno povračilo. Thank you.
V zadnjem delu recitala Prešernove poezije ob slovenskem kulturnem prazniku bodo nastopili Nataša Keser, Andrej Zalesjak, Lučka Počkaj, Alenka Krajger in Brane Završan. Ran mojih bo spomin in tvoje hvale glasil Slovencem se prihodnje čase. Ko mi na zgodnjem grobu mah porase, v njem zdanje bodo bolečine spale. Prevzetne, kakor ti, dekleta zale, ko bodo slišale teh pesmi glase, srca železne djale preč opase, zvesto ljubezen bodo bolj spoštvale. Vremena bodo krancem se zjasnile, jim milše zvezde, kakor zdaj sijale, jim pesmi bolj sloveče se glasile. Vendar te bodo morebit ostale med njimi, ker njih poezije mile iz srca svoje so kali pognale. Zemlja kranjska, draga mati, kdaj bo utihnil najin jok? Al kdaj bova videla vstati, bratov jaz, ti čast otrok? Glej, kak ljubi sreča tebe. Ti drži odprt svoj rok, kranc. Ozri se okrog sebe. Nje dariš tej krok in krok. Skriteš tej gora zaklade. Zmeri polje ti ravnin. Paš bogatih zelenjade. Štej domove ti dolin. In po cestah štej vozove. In po trgih štej druhav, štej, ki nosi jih čovnove, Save in Ljubljance val. Naše čvrste štej junake, milih deklic cvet poglej. Uma bistrega rojake, z mano štej in opovej. Kaj da čast očetov glasa nima v pesmah starih dnov? Kaj da v zgodbah z danga časa brati slave nisi nov? V sedmih gričih je prebival volk in jastreb tankovit, ko je že na uport umival več 100 let Emone zid. Kaj da tujc ne ve od mesta, ko da tu me gleje dom? Kot da skozi pelje cesta tje, kjer val morja se lom. Kaj da vedno še zakriva zemljo naša temna noč? Kaj da slave ljubezniva zarja krancem ne napoč? Itaka ni bila bogata, žita, vina, konj, ljudi, tesna, majhena, gorata, vendar davno že slovi, ker jo ljubil je do smrti. Vsaki sin ostal je zvest. Mimo Itake vse črti, kar Odisej vidi mest. Kranc, ti le dobička išeš. Bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov dnar. Kar ni tuje, zaničuješ, starih šeg se zgublja sled. Pevcev svojih ne spoštuješ. Za dežele čast si led. Tiho pesem. Bolečine ne razglašaj naših ran. Če ne čast te naša gine, domu, kranc moj, zvest postan. Popotnik pride v Afrike puščavo. Steze mu zmanjka, noč na zemljo pade. Nobena luč se skozi oblak ne ukrade. Po misci hrepeneč se uleže v travo. Nebo odpre se, luna da svečavo.
Tam vidi gnezditi strupene gade in tam brlog, kjer ima tigra mlade. Vzdigvati vidi leva jezno glavo. Tako mladenča gledati je gnalo na ključje zadnjih dni, dokler na poti prihodnosti bilo je zagrinjalo. Zvedrila se je noč, zija nasproti življenja gnus, nadlok in stiskne malo, globoko brezno, brez vse rešne poti. Življenje ječa. Času ni, rabel hudi. Skrb vsak dan mu pomlajena nevesta, trpljenje in obup mu hlapca zvesta in kes čuvaj, ki se nikdar ne utrudi. Prijazna smrt, predolgo se ne mudi, ti ključ, ti vrata, ti si srečna cesta, ki pelje nas iz bolečine mesta tje, kjer trohljivost vse verige zgrudi. Tje, kamor moč preganjavcev ne seže. Tje, kamor njih krivic ne bo za nami. Tje, kjer znebi se človek vsake teže. Tje v posteljo postlano v črni jami, v kateri spi, kdor vanjo spat se uleže, da je glasni hrup nadlog, ga ne predrami. Čez tebe več ne bo, sovražna sreča, iz mojih ust prišla beseda žala. Navadil sem se, naj bo gubo hvala trpljenja tvojega, življenja ječa. Navadile so butare se pleča in grenkega se usta so bokala. Pod plat je koža čez in čez postala, ne straši več je trnjevka bodeča. Otrpnili so udjemi in sklepi in okamnelo je srce preživo. Duha so ukrotili nad lok oklepi. Strah zbežal je, z njim upanje golfivo. Naprej me sreča gladi ali tepi. Metnalo najdla boš, neobčutljivo. Končuje se letošnji jubilejni 35. recital Prešernove poezije Združenja dramskih umetnikov Slovenije ob slovenskem kulturnem prazniku, ki ga že vrsto let spremljamo na Arsu. Nastopili so članice in člani igralskih ansamblov iz ljubljanske drame, Slovenskega narodnega gledališča Nova Gorica in mariborske drame, Prešernovega gledališča Kranj, Slovenskega mladinskega gledališča, Lutkovnega gledališča Ljubljana, Slovenskega stalnega gledališča iz Trsta in Celjskega slovenskega ljudskega gledališča, pa tudi samostojni ustvarjalci. Zdaj bo sledil še zadnji, šesti stavek Žiga iz suite za violončelo solo v D-molu Johana Sebastiana Bacha. Violončelist bo Gregor Fele. Čisto za konec pa bomo prisluhnili še recitalu Marije Vere Pojed tvoj nov Slovencem venec vije. Nasvidenje ob letu Osorej. Pojed tvoj nov Slovencem venec vije. Ran mojih bo spomin in tvoje hvale. Iz srca svoje so kali pognale mokro cveteče rožce poezije. Iz krajev niso, ki v njih sonce sije. Cel čas oblagih sapič pogrešvale,
Obdajale so utrjene jih skale viharjev jeznih mrzle domačije. Izdihla ji, solze so jih redile, in moč so dale rasti nevesele. Ur temnih so zatirale jih sile. Lej, torej je bledo njih cvetje velo. Jim iz oči ti pošli žarke mile in gnale bodo nov cvet, bolj veselo. Spoštovani poslušalci, iz studija 26 Radio Slovenija in studija Radia Maribor smo prenašali recital ob slovenskem kulturnem prazniku. Združenje dramskih umetnikov Slovenije je recital pripravilo v sodelovanju s tretjim programom Radia Slovenija, programom Ars, povezovalka pa je bila Eva Longika Marušič. Za izvedbo so poskrbeli tonski mojstri Miranka Zafura, Urban Gruden in Simon Šprajcer, tehnična asistenta Martin Florjančič in Matjaž Šercel, video Jernej Pogačnik in Mitja Groznik, tehnični inženir Anže Ančimer in tehnični producent Grega Peterka, Tina Ogrin, Maja Žvokal in Iza Pevec, scenarist in režiser pa je bil Alen Jelen.